Pst, a si tukaj, ker ti je dolgčas? Poslušaj tole. Nadaljevanka The Last of Us je napeta postapokaliptična grozljivkica, narejena po čist hudi PlayStation igri. Razlog za zombije tokrat niso mesojede bakterije, temveč cila agresivni fungi. Rezultat pa je enak. Ogromno krvi in kričanja, ko mrtvi človečki napadajo žive. Pa Pedro Pascal je notri, kar je vsaj zame ekstra bonus. Če imate radi podcaste in vam angleščina ne dela prevelikih težav, lahko poslušate Wow in the World, kjer voditelja Mindy in Guy vsakič raziskujeta drugo temo. Od čmrljevega bruhanja do tega, kako bi lahko zvenele mumije. Za vse tiste, ki pa zaradi šolskih obveznosti ne morete niti pomisliti na nič zabavnega, pa je tukaj ChatGPT. Spletna umetna inteligenca, ki vam bo olajšala delo, namesto vas odgovorila na težka vprašanja življenja, vesolja in sploh vsega, ter naredila referat o mitohondrijih. Ampak, paste, če boste probali, boste samo eden od milijonov, ki se jim ne ljubi pisati seminarske, tako da lahko da bo program preveč zaseden, da bi ga sploh lahko uporabljali. Plus, njegova slovenščina je tako kot moja. Švoh. Evo, dobil ste, kar ste hvala, zdaj pa štc, štc, se tako vidimo hmalo.